Eli, pozdrav. Danes bomo z Mojco govorili o prehrani in povezava prehrane z stresom. Teda jaz bi te, Mojca, kar za začetek vprašala, kaj je stres? Ja, ko se pogovarjamo o stresu, ponovadi je to nekaj tako v luftu, ne? Kao slabo se počutim pod stresom, sem, ne moram spati in tako. Gre pa v bistvu za normalno reakcijo našega telesa za neko situacijo, ki nismo navajeni. Gre za hormonski odziv telesa. Predvsem kortizola, ne, ta stresni hormon, ki nas potem preplavi in ima ogromno enih učinkov na naše telo. Pa je lahko v bistvu stres povezan tudi s prehrano, ne vem, da izvira iz prehrane stres, ali ne? Mislim, seveda lahko. Lahko recimo, če ne ješ, ne? Pa ja, tako, je telo tako, pod stresom. Tako, si potem pod stresom. In takrat postaneš malce bolj buden, malo več energije dobiš, malo več fokusa, ker bi v pradavnini ja, ne šli iskati hrano. Ja, zdaj ratamo pa sem sitni, pa iščemo pač prvi hladilnik ali pa nekaj takšnega. Ja. Katera hrana ali pa pijača pa povzroča največ stresa? No, sicer, ko govorimo o stresu, bolj na celičnem nivoju, lahko govorimo tudi o oksidativnem stresu. Okay. Se pravi, prosti radikali napadajo naše celice, naše molekule in potem te razpadajo oziroma pač propadajo. In kadar se pogovarjamo na tem nivoju, takrat je mogoče pomembno razmišljati o alkoholu. Okay. Alkohol povzroča velik stres, ker je strup. A ne, in potem naša jetra, ledvice zelo trpijo. Tudi zelo mastna hrana. Recimo, ravno zdaj je prišla ena raziskava ven, ki govori, da kombinacija zelo mast in pa polno beljakovinske hrane zelo vpliva na potek demence. To je neke vrste stres v našem telesu, ker to zelo težko prebavljivo. Kakva zdravila, verjetno tudi ne? Seveda, vse, kar mora telo prebaviti prehranske dodatke, če jih jemo v velikih količinih, preveč nenadzorovano, seveda to vse področja stresu v telesu. Katera hrana pa deluje proti stresu, torej ali nekaj antistresna hrana? Če mogoče samo na hitro rečem, kaj razen s hrane, kaj deluje, je pomembna regeneracija, spravi spanje, veliko vode, da toksine izpiramo iz telesa, redna prebava in tako naprej. Ko pa se samo s hrani pogovarjamo, se pa lahko osredotočimo na stvari, ki pomirjajo in pa na antioksidante. Okay. Stvari, ki pomirjajo, se pravi, da bomo potem tudi lažje spali, se bolj regenerirali, so recimo hrana, ki je polna magnezija in pa kalcija. Okay. To so mlečni izdelki, sicer zdaj zelo osovraženi v sodobnem času, ampak recimo mlečni izdelki s kalcijem, magnezijem, te so recimo dobri, in pa hrana, ki je polna baru. To so močni antioksidanti, se pravi, predvsem sadje, tudi seveda zelenjava, pa tudi oreščki zaradi olj, ki jih vsebujejo, delujejo antioksidativno. Ja. Kaj pa B vitamini? B vitamini so za živčevje zelo pomembni, tako da absolutno in B vitamine najdemo v prehrani res v izobilju, ogromno jih je. Ampak pod pogojem, da jemo nerafinirano hrano. Ja. Spravi, če pa jemo bele štručke, predelane mesnine. Tam ni noč, ne? Ja, bolj ko ne malo. Treba, tako. Ja. Malo domestiti, jaz ne domeščam. Časom dosečnosti. te stvari. Glede antioksidantov si pa reka, torej v bistvu največ jih vsebujejo pač pisana hrana, torej predvsem sadje zelenjava. Ne? Tako, recimo... oreščki pa to tudi. Tudi, seveda, predvsem je vitamina, kot sem rekla, ki je v olju. Recimo, en protokol za preventivo pri Alzheimerovi bolezni je ravno ta, da jemo vsak dan eno skledo zeleno listnate zelenjave plus eno barvo zraven. Se pravi, zeleno listnata zelenjava pa recimo, ne vem, hokaida buča pečena en dan, drug dan spet nekaj drugega. Ne? Zanimivo. Kako ukrepati, če imamo težave s poseganjem po hrani, kadar smo v stresu? Pa če sem zdila, neko si pod stresa čokolada, ne, ali pa kaj eni slano, ne? Kaj greš ti, na slano ali sladko? Jaz sem sladko, absolutno sladko. Tudi, če nisem pod stresom. Ja. Kaj treba vedeti? Ko smo pod stresom, takrat naše telo potrebuje več energije. Ampak telo ti ne zna zdaj reči, potrebujem spravi več ugljikovih hidratov, pa B6, ne? Ampak malo sladko. Tako, ne? Javiti sladko, slano, mastno ponovadi. Ja. In potem posegamo po hrani, ki nam je neko generalno všeč, je pa več ali manj vseeno, ali si bolj na slano ali na sladko, važno je, da so kalorije, ker naše telo to hrano prepozna kot varno. Spravi, zdaj sem v stresu, ne potrebujem še nekaj, s čim se lahko potencialno zastrupim, torej bom jedel nekaj sladkega, slanega, masnega, kar je preverjeno. In ponovadi imamo vsi neko zbrano comfort food, ko smo pod stresom, točno veš, kaj hočeš. Ne? Tako, ker to je pač preverjeno za naše telo in je to varna hrana, ki nam bo dala energijo, ki jo je stres porabil. Recimo zanimivo, da nadledvična žleza pride v normalno ravnovesje po nekem stresnem dogodku, potrebuje ful velik vitamina C. In zato je ful smiselno takrat, da se mogoče malo zberemo in pojemo velik srovega, mogoče tudi kakšne stisnjene sokoje, veliko sadja, bolj kot recimo, ne vem, v mojem primeru bajadera ali po tvojem, ne vem, čokolada ali pa kaj takšnega. Sladoled. Torej, v bistvu, torej v tem primeru, če se me ful zelo šta sladkega, pa čist
vse imam to pod kontrolo, je pa v bistvu fajn nekaj z vitaminom C. Tako, recimo, sej, če imamo dovolj volje, lahko recimo pojemo ne vem, dve pomaranči, cele po možnosti, ja, ne, zato ker tudi to belo, kar je, ne, varuje vitamin C, da prije do tiste celice, ki je telo potrebuje. Ha, torej moramo pomaranče s tistim belim. Jaz. Tako, ja, ne lupi dol, to je precej zdravo. Močni antioksidanti, ja, je to belo. Zanjo, to pa nisem vedela. Ja. No, spravi, poješ celo in tudi, če poješ dve pomaranči, si že mogoče ker nisi sita, ker niti nisi bila lačna, ker si mogla jesti zaradi stresa, ampak imaš mogoče malo manj prostora v želodcu in potem tisto hrano, ki boš čez pojedla, je bo mogoče manj, pa v kombinaciji z nečim bolj zdravim. Zdravim, ja, da ni saj sam tisto. Tako. Junk. Kaj pa tisti, ko primerov, ko so po stresu zgubijo apetit? Jaz sem jim bila vedno malo nevoščljiva, ker sem izjela kak fajn, pa lahko hujšo na ta način, ampak to je dolgoročno lahko pa slabše, ker jim manjka nutrientov. Ker kar moramo vedeti, da se telo povrne po neki stresni situaciji, potrebuje tudi B vitamine, potrebuje železo, ne, potrebuje veliko enih stvari, ki jih dobimo iz hrane in če ne ješ, ti seveda tega manjka, če seveda greš pa nazaj na jest no normalno hrano, je super, ker zelo veliko alternativnih, kako bi rekla, zdravilcev, mogoče se tako izrazim, tudi svetujejo, da ko smo zelo pod stresom, ne jemo. Zdaj, ker telo takrat procesira ta nek stres, ne, in potem lahko nadomestimo, ampak nadomestiti moramo recimo za zdravo hrano. Ja, recimo, če greš na dolge čezoceanske lete in to je za telo stresno, ker minjaš ure, pasove, spiš, ne spiš in tako naprej. In takrat, če zmoreš, je mogoče fajn, da ne ješ. Imaš post recimo takrat, ampak pol naslednji obroke mora biti zdravi, ne pa potem nek junk, ker si se strada. Ja, ja, da je pol prava kombinacija. Ja, samo kaj pa pol, ok, tisti, ko zgubijo apetit, pa bi vsem svetovala, da vsem pa probajo. Ne. Če nimaš apetita, tudi so, ko si bolan. Ja. Če nimaš apetita, ne ješ. Ne? Okay. Je to reakcija tvojega telesa in je verjetno za tebe to vredo. Okay. Se tudi za nas bi bilo boljš, da ne jemo packarije takrat. Ja, ne? Ja. Ampak potem, ko pa ta stres mine, ne, ko si odpočijemo, takrat je pa smiselno, da racionalno razmisliš, kako naprej, da ne izhaja tvoja odločitev, kaj boš jedel sam na podlagi lakote. Lakote, Torej se ne silimo pol v tem primeru. Ne. Okay. Kakšen vpliv ima na stres zajtrk? Oziroma, kakšna je razlika, če zatrkujemo, oziroma ne zatrkujemo, ko velika, ja, če ne zatrkuje, si pol bolj pod stresom in telo, da spraviš stres? Ja, zelo odvisno. Za enim ljudem sploh ne paše zajtrkovati, pa je pač v redu, nimajo težave s težo, s prenajedanjem, s pritiskom in tako. Potem pač, pač ni treba, da jejo. Ampak statistika kaže, da ljudje, ki zajtrkujejo, imajo manjšo telesno težo, manjši obseg trebuha tudi pomeni, da imajo manj možnosti za srčno-žilna obolenja, potem imajo manj stresnih faktorjev v telesu, vnetnih procesov v telesu, tako. Tako da načeloma nekako rečemo, da je boljše je zajtrk. Okay. Ampak, pred kratkim sem prebrala eno raziskavo, v Španiji so več kot 500 mladih fantov preporučevali, kako se počutijo celostno v smislu pozitivnega razmišljanja, depresije. To je neko pač psihično, kako se počutijo, dobro ali slabo. In so, a če jejo zajtrk ali pa ne? Tako, jejo zajtrk ali ne jejo. Ne? Uh-huh. In raziskava je pokazala, da tisti, ki niso jedli zajtrka, so se počutili boljš. In je bilo tako čak malo. Ja, zaradi zihar ne bo. In so šli gledati, se pravi, ok, vi pač ne jeste, se počutite tako. In so šli gledati vzorec tistih, ki so jedli. In kaj so ugotovila? Ne? Da večina jih je jedlo zelo slabo. Se pravi, neke rogličke, neko pastries nekje. Ja, ne? Se pravi, neke tako najhitreje in sproti. Tako. Neko rafiniran ugljikohidrat, se pravi, rafinirana moka, rafiniran sladkor, verjetno rafinirana sol, mogoče transmaščoba in tako. In se pravi, in te so imeli res, so se najslabše počutili. Potem na drugem mestu v tej skupini, ki so zajtrkovali, so se počutili slabo tisti, ki so jedli nekaj zdravega, v smislu kosmiči, polno zrnat kruh in tako, in nekaj slabega zraven. Najbolj so se počutili pa tisti, ki so jedli polno vredne zajtrke, v smislu nerafinirane, sprej malo bolj naravne. In sprej, potem, ko so detaljno pogledali, so še vedno videli, da kaj je najboljše, da ješ res kakovostno, na drugem mestu je pa bolj, da ne ješ, kot če boš jedel packarijo. Tako. Jaz to že spro se vidim, če itak se ponaj, da naredim zdrav zajtrk, že dan prej pa jem, ampak če kdaj se še naredim, ali pa če kjer kaj prinesem, na primer, kakaj rogličke, to je prav res, počuti se čist drugače. Tu že, ko delaš, pač se mi zdi, da ni tiste ta prava. Plus si lačen pol takoj, pa tak. Ni to to, no, tako da se res pozna, že tak na hitrca razlika, če pomisliš. Kaj pa kava? Veliki reče, da kava povzroča stres, je to res? Mislim, kava nam na nek način preprečuje utrujenost, ne vpliva na centralni živčni sistem in zdaj, če spijemo preveč, je to se stresom, mislim, smo pod stresom, ne. Tako da ja, lahko, ampak največkrat po mojih izkušnjah jo povzroča, kadar je ni, ker zmanjka, pa ošice pa. V količini je vedno, si pri vseh stvarih mora biti neka zdravna. Ja, ne. Dve kavi na dan, preventiva za ogromno eni bolezni, več kot dve. Pa je že bi pol gledal v drugo smer. Tako. Ja. A kaj pa kakao? Kakao pa nam je zvečer pomir
krompirjev, ne? Velika se vroča, zvečer ja. Pijemo kakao. Tako. To da mi ful pogosto vprašanje pri mojih klientih, ko hujšajo, a lahko zvečer spijem kakao z vodo? Pa se mi malo smiljo, kakao yeah. z vodo, ne, daj saj malo mleka noter. Yeah, yeah. In recimo kakao z mlekom je vrhunska pijača mm-hmm. za pomirjanje. Spravi, mleko v osnovi samo malo pomirja, sprav zato, ker je pač potem še tudi nek topo napitek, yeah. tudi to pomirja. In pa ima ogromno, kakao ima ogromno magnezijo. In magnezij pomirja. Mm-hmm. Zato, če kdo jemlje prehranske dodatke, magnezija vedno zvečer, yeah. nikoli zjutri. Da nisi pa to pol... mora biti pod iz vrjo kakao, ne? Ko zveči več cukra, ko pak česa drugega. Se pravi, fajn je, da je to kakao, ki je srov, ki se zmeša v nek pač kakovosen. Zdaj, tukaj mleko pomaga, če je kravje mleko, yeah. kakozje mleko, ne spravi, da je živalskega izvora. Mm-hmm. In pa zdaj, lahko malo medu, seveda, ampak yeah. če bo to neka mešanca z nekim, ko je že vnaprej yeah. pripravljen, to pa ne bo dorega. Yeah. Ja, imamo ta happy kakao, ko je 100% kakao, pa je malo skoliko vsem sladko. Recimo, eno, tako, variant, tako, ja. Tako. Tudi z vodo je v bistvu ta še okay. Je vredo, sem ga probala, res je. Ja. Ja. Tako da ni, ja. Ni nekaj bi mogoče povedala tukaj pri kavicah pa kakavih, ne? Ko smo vsi tako zelo jojne, cukra, ne cukra. Yeah. Količina sladkorja, ki ga damo v napitek dodatno, je vedno mejhen, ker smo pozorni na to, ker je tako, ojoj, to yeah. ni zdravo, bom dala čist mal. Čist mal, ja. A tudi, če daš eno veliko žlico, je to še lahko vedno max 10 gramov, kar je niča, ne? Yeah. Ko pa pojemo čokolado, je pa 30 gramov. To je pa tako, ja. Tako. Ja, to sem. Pa mogoče pri tem, torej tudi če mi uživamo magnezij kot prehranski dodatek, je pol fajn, da ga zvečer uživamo, glede na to, da pač tako, kalci podobno. Ja, lahko torej s pomočjo hrane ohranjamo svojo mentalno počutje? Ja, lahko seveda z rednimi obroki. Ne? Recimo v moji praksi se velikrat zgodi, da pridejo k meni klienti, ki imajo res porušen ritem prehranjanja. Okay. Jejo, ne jejo, jejo, preveč, pol se strada in tako naprej. In mi rečemo, da je telo pod stresom, kaj to pomeni, da je zaradi tega nerednega prehranjanja vidno preveč stresnih hormonov v obtoku. Okay. In potem potrebujejo neko obdobje stabilizacije, ne, teden, en mesec, tudi nekateri, ko ima motne hranjenja. In takrat se učijo samo redno jesti. Okay. In ko se to nekako na to navadi, pa lahko začnejo hujšati. Ne? Okay. So krtelo se potem... malo dahne, stresni hormoni se pospravijo oziroma se pač razpadajo ne? Ja. In potem lahko pač normalno začne telo funkcionirati. Tako da ja, se da, a ne? Že z rednimi obroki pa spravilno izbiro hrane, ampak zelo pomembno je pa tudi je pa uživanje probiotikov. Tako, ker probiotiki vplivajo na črevesno mikrobioto ja. In na ta način se pravi bolj, ko je raznolika, tvori različne presnovke, ki vplivajo na naše počutje, recimo dopamin, serotonin, se večinoma ja. Tvori v črevesju. A ne? In pač vpliva seveda, da smo manj pod stresom bolj zadovoljni. A ne? Tudi je v bistvu, lahko skrajno kar predvsem naredimo proti stresu. Mislim, ga lahko ja. Zelo reguliramo. No? Lahko, ampak je hrana pomembna. Ja. Pa tudi z moje področje jaz bi rada rekla, da hrana vse zdravi. Ampak, ja. Ampak najbolj pomembno je spanje. Spanje, ja. Pa gibanje, tudi se mi zdi, mesi, da no, sem ful, vidim. Če sem pod stresom, pa se gre malo ja. Športati ali pa kaj, tako. Se mi zdi, da se čist tako, telo. Tako, bolj... Glava gre nekam čist ja. Drugam, ja, ja. Telo se je tako prelufta. Ne? Ja. Se pravi, gibanje pa spanje, zelo veliko vode, potem tudi seveda hrana, ne? Ampak brez spanja absolutno pa ne gre. Ja. Ok, hvala za tvoj odgovor, mislim, da smo se kar nekaj novega naučili, pa se vidimo naslednjič. Se vidimo. Čau. Čau.